To je tvoja slovenska doza interneta. Z deveto oddajo stopamo že v drugo polovico šova Super par leta 2023. Pari so zato zelo motivirani in gredo na zmago. V tokratni oddaji bodo pari soočeni z zelo zanimivim izzivom, namreč najpomembnejša bo iskrenost in ujemanje odgovorov partnerjev. Pri tem bo med partnerji in prav tako med sotekmovalci postajalo zelo napeto. Ker bodo parilo določali druge pare, za katere mislijo, da jim določene lastnosti najbolj ustrezajo oziroma jih kot par predstavljajo. Tukaj se bo lepo videlo, kdo gre komu na živce in kdo komu ne. Tako nekako je izgledal tokratni izziv. Zvečer pa je kot vedno prišlo do izločanja enega izmed parov. Ampak ne. Prišlo je do manjše spremembe in par se bo izločilo šele jutri. Le kaj to pomeni in kaj se kuha za tem, kaj mislite? Všečkajte, komentirajte, delite video in se naročite na kanal.